Spoštovani učenci, pozdravljeni. Za začetek upam, res upam, iskreno upam, da je z vami še zmeraj vse v redu, da ste zdravi, prav tako tudi vaši domači. Žal, razmere so takšne, kot so, kot kaže, se bomo še nekaj časa gledali, spremljali, učili na takšen način. Ampak mislim, da zdaj že vsi zelo pogrešamo šolo in že zelo čakamo, da bi bilo to končno, želim, da se spet lahko v živo vidimo. No, pač takole imamo, tako je, moramo iti naprej, moramo se prilagoditi situaciji, kakršna pač že je. Jaz upam, ne samo, da poslušate moje posnetke, da se tudi učite, da ponavljate, kot da bi potekal resen pouk. No, in naša zadnja tema, tema prejšnje ure, je bil uvod v vzhodno Evropo. Za začetek smo pogledali politično razdelitev vzhodne Evrope. Pa dajmo za začetek najprej kar ponoviti tisto, kar smo počeli. Vzemi v roke atlas sveta, odpri ga tam, kjer se nahaja tvoj najljubši zemljevid Evrope, katerkoli, sam veš, kateri ti je najbolj všeč, in pokaži vse države, ki sodijo v vzhodno Evropo, pokaži in poimenuj jih, poudarjam, lahko uporabljaš katerkoli zemljevid v atlasu sveta, in pokaži in poimenuj tudi njihova glavna mesta. Ko si to storil, pa pomisli še, kakšna je jezikovna sestava vzhodne Evrope in kakšna je verska sestava vzhodne Evrope. Še to poimenuj in še to pokaži na zemljevidu. Toliko za uvod. Ne nadaljevati z ogledom tega posnetka, dokler nisi opravil tega ponovitvenega vprašanja. Velja? Dobro, pritisni pauzo in potem nadaljuj z ogledom tega posnetka. No, ko si to storil, pa pomisli še, o kateri nekdanji državi smo se precej pogovarjali prejšnjo uro. To je bila Sovjetska zveza. No, in pomisli, katere države so, koliko je bilo teh držav, ki so nekoč sestavljale Sovjetsko zvezo in katere že znamo poimenovati. Še to poglej na zemljevidu, še to pomisli, še to si pokaži. In bodi tudi pozoren, v zvezi z razpadom Sovjetske zveze smo spoznali en otoček sredi celine, en otoček današnje Rusije, ki je ostal osamljen, ločen od Rusije, kako se že imenuje in kje se že to nahaja na zemljevidu. Še to poglej. No, recimo zaupam, da si to naredil, da si pritisnil pauzo, si to pokazal in zdaj lahko nadaljuješ z ogledom tega posnetka. In še zadnja stvar, ki smo jo pogledali pri prejšnji uri, je bila gostota poselitve današnje Rusije. In smo pomisli, kje smo rekli, da je Rusija najgosteje poseljena in kakšna je situacija glede gostote poselitve v azijskem delu Rusije. Vzdolž česa je azijski del Rusije najgosteje poseljen, zaradi katerih dveh razlogov smo že rekli, da tam. No, čakam, da poveš na glas samemu sebi. Poslušam, vse slišim. Dobro, ko si to storil, morda še eno stvar, še eno navodilo. Nekak mi je prišel na ušesa nek komentar, da se vam zdi, da vam zelo veliko časa vzamejo nekaterim ogledi tih mojih posnetkov. Jaz bi vendarle poudaril to, da si ni treba v zvezek zapisati čisto vsake moje besede, ki jo povem. Glejte, moji posnetki so razlaga in dobro veste, da tudi v razredu veliko govorim, ampak da si v razredu nikoli vsega ne zapišete. Morda vas je strah, da vse, kar povem, da je zelo pomembno, glejte, to je razlaga. Ne pritiskati neprestano pauze, ne se neprestano vračati nazaj v posnetku in postokrat poslušati, kaj sem povedal in si zapisati čisto vsake moje besede. Predlagam, da ko se lotimo nekega novega vprašanja, da greste skozi njega, takrat pozorno poslušate, potem pritisnete pauzo, ravno tako, kot bi se jaz ustavil v razredu, ko vam dam čas za to, da si zapišete odgovor, pomislite, kaj je bilo glavno sporočilo tega, in si to zapišete stavek, dva, morda pri kakšnem daljšem vprašanju
Največ tri, več pa res ni potrebno komplicirati. Tako, ostanimo pri bistvu in kot vidite, sedaj, ko smo dali ponovitevna vprašanja, smo pravzaprav zelo na kratko izpostavili vse bistvene stvari prejšnje ure. No, da pa bomo naredili tele ure geografije tudi malo zabavne, imam za vas danes eno igrico uvodoma. Torej, do zdaj smo spoznali zdaj pa čisto vse že države, ki sodijo v Evropo. Vse že bi morali znati pokazati na zemljevidu, za vse bi že morali vedeti, katera so njihova glavna mesta. In jaz vem, da če te ne sprašujem, da te ne morem res testirati, ali ti to znaš, ali ti to razumeš, ali to res znaš pokazati na zemljevidu. In zato sem našel eno igrico, s katero se boste vi samega sebe testirali ali zdaj pa res že znate pokazati vse države in njihova glavna mesta, ki sodijo v Evropo. Pa si kar poglejmo, kje se ta igrica nahaja, na internetu je. Takole, nahaja se na temle naslovu. Takole. Tale naslov vtipkajte notri v internet. Jaz ga bom zdaj odprl, da vam pokažem, kako to poteka. Takole, tule se bom malo zmanjšal. In, glejte, tule imate na voljo več stvari, ki jih lahko s tole igrico preverjate. Za začetek kliknite na prvo možnost, to je Evropa države. In tale igrica vam bo, ko se bo naložila, takole, vam bo, tule vam napiše, katero državo je treba označiti na zemljevidu. In kliknete na Cipr, pa potem piše, pritisni Monako in najdete Monako, pa Kosovo, pa pritisnite na Kosovo in tako naprej. Tule vam piše, kako uspešni ste do zdaj že bili, recimo, če se zmotite, pritisni Liechtenstein, pa kliknete sem na gor, prav, a ni v redu, tlele ste kliknili na Belgijo. Pa rečete, mogoče pa tlele, ne, tudi to ni, a ne, o ne, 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 tlele je, tlele, aha, tako, ne, pravi, pravilno ste bili, vendar vam je procent padel. Hkrati vam pa piše tudi čas, ki je potekel od začetka, ko ste se vi tole igrico lotili in na koncu, ko vse države v Evropi pokažete, vam pove, koliko časa vam je to vzelo. No in tole je res zelo zabavna igrica, s katero lahko utrjujete svoje prepoznavanje držav na zemljevidu in na prejšnji strani vidite, da je še nekaj drugih možnosti, so še glavna mesta, pa potem še posebej po geografskih enotah Evrope, samo države, tudi grovja, no in pa tudi za ostale celine so države, v kolikor bi vas to zanimalo. Ampak mislim, da je ta igrica najbolj uporabna za spoznavanje držav glavnih mest, pa recimo še evropskih grovij, zdaj v tem trenutku. Kajti vse te stvari vi že veste in na takšen način se lahko testirate, kako dobro veste. Če bi rajši igrali preko svojega telefona, se da tudi tole igrico naložiti na vaš telefon in se potem lahko tudi preko telefona kratkočasite in igrate tole igrico. Takole, da pa bomo zadevo še malo popestrili, pa vas prosim, da vadite in ko vam bo uspelo pravilno pokazati, pravilno določiti vse države, pa potem greste še naprej na glavna mesta, mi vaš rezultat sporočite. Torej, na takšen način bomo malo sodelovali nadaljavo, da jaz vidim, a vi moje ure poslušate, a vi res naredite vse tisto, kar vam jaz rečem, torej, da delate sproti, da utrjujete svoje znanje. No in mi sporočite, ko vam bo uspelo vse države in vsa glavna mesta pravilno pokazati in mi napišite tudi, koliko časa
vam je vzelo za to, da ste uspeli te države pravilno pokazati. Tako, naslednjo uro bomo pa potem testirali ob zemljevidu, če se je vaša sposobnost kazanja poimenovanja držav na zemljevidu v Atlasu kaj izboljšala. Mislim, da bodo zanimivi rezultati. Tako, toliko malo za uvod, malo za ponovitev iz prejšnje ure. Danes pa se lotevamo naravno-geografskega pregleda vzhodne Evrope. In sicer se bomo, torej večinoma bomo ostali pri podnebju in rastlinstvu, no pa še nekaj zemljepisnih imen bomo pogledali. To bo vsebina današnje ure na daljavo. No, za začetek bomo najprej pogledali, kateri dve veliki naravni enoti sestavljata Rusijo. No, prepišite vprašanje, če sem prehiter, pritisnite pavzo, potem pa odprite učbenik na strani 99. Na strani 99 imamo najprej nekaj ponovitvenih vprašanj, potem imamo tale oranžen kvadratek, v katerem se nahaja povzetek vsega tega, kar smo do sedaj v vzhodni Evropi in severni Aziji že povedali. Potem pa imamo novi velik podnaslov, in sicer naravne razmere se spreminjajo le na velike razdalje. Uvodoma preberite tale ponovitvena vprašanja, pomislite, če znate na njih odgovoriti. Preberite tudi povzetek, da vidite, če torej, kaj je tisto ključno sporočilo prejšnje ure. No, da bi pa lahko odgovorili na vprašanje, kateri naravni enoti sestavljata Rusijo, pa preberite tale podnaslov: Velika nežavja se menjavajo z gorovji in planotami. In skušajte izpostaviti dve veliki naravno-geografski enoti, ki sestavljata današnjo Rusijo. Naj vam dam namig. Eno že poznamo iz začetka leta, ko smo spoznali zemljepisna imena, glavna zemljepisna imena, glavni relief Evrope. No, drugi pa bo sestavljal azijski del Rusije. V članku bo še podrobneje razdeljen, ampak mene samo zanima, katero je tisto ime, torej skupno ime za večino azijskega dela Rusije. Minutko, dve, pa nadaljujemo. Tako, ste prebrali, ste ugotovili. Torej, en del Rusije že poznamo, to je vzhodnoevropsko nižavje. Prebrali ste v učbeniku, da kako izgleda to vzhodnoevropsko nižavje. No, vzhodnoevropsko nižavje se zaključi z enim starim gorovjem, kako se že imenuje? Ural, tako, ja. In vzhodno od Urala je pa Sibirija. V učbeniku ste prebrali, da je to ogromna pokrajina čez celotno severno Azijo, torej čez celoten azijski del Rusije, ki pa ni vsepovsod enaka. No, mi ne bomo šli toliko v podrobnosti, kako se še podrobneje deli, kakšen je tu, tam, na sredini, levo, desno, ampak važno je, da torej veste, da se Rusija deli na dve veliki naravno-geografski enoti, torej na vzhodnoevropsko nižavje in pa na Sibirijo. Sedaj pa odprimo atlas sveta na strani 90-91. Namreč, vedno bolj bomo gledali ta zemljevid Evrope pa vedno manj. No, in poglejte na tem zemljevidu, kje se zdaj nahajata vzhodnoevropsko nižavje in pa Sibirija. Za Sibirijo ne bo težko, ker vam piše tamle v vrstici, v drugi vrstici, vam piše Sibirija od CDEF, v atlasu vam na veliko piše Sibirija. Torej, vse to je Sibirija, tudi Ural je napisan,
Vse tisto, kar pa leži zahodno od Urala, pa je vzhodnoevropsko nižavje. To pa vemo že iz začetka leta. Samo zemljevid je malo drugačen, da vas ne bo to zmedlo, kajti prikazuje drug del sveta, kot smo ga pa bili do zdaj vajeni gledati. Tako, no, zdaj pa prihajamo na podnebje. Prihajamo na podnebje zaradi tega, da bomo razumeli, kakšni so življenjski pogoji v Severni Aziji. In za začetek bomo najprej pogledali tisto najpomembnejšo informacijo, ki nam jo da o podnebju, oziroma ko pogledamo neko državo, najbolj osnovno informacijo, ki jo lahko zvemo o podnebju te države je, če pogledamo, v katerih toplotnih pasovih se ta država nahaja. No in to bo naše naslednje delovno vprašanje. V katerih toplotnih pasovih leži, torej zdaj govorimo o vzhodni Evropi in severni Aziji skupaj. Zakaj je tu dvojni klicaj? Zaradi tega, ker toplotne pasove poznamo že iz šestega razreda in že v šestem razredu jih je bilo potrebno znati za pozitivno oceno. Torej, to ni nič novega, to je samo, a ti se spomniš, kje so meje toplotnih pasov in a jih znaš tudi ven iz zemljevida razbrati. Tega se naučimo na pamet. To je uporaba osnovnega geografskega znanja. Kar zazrise v zemljevid stran 90, 91, poglej ob robu zemljevida, kje imaš napisano oddaljenost od ekvatorja. Ta zemljevid je morda malo drugačen, zaradi tega, ker vzporedniki takole zelo zavijajo, ampak se zato pa vadimo, da se spoznamo s takšnim zemljevidom. Torej, pojdi po vrsti, veš, kje potekajo meje Rusije, z rdečo črto so označene. Poglej, kje bi se nahajala najbolj južna točka Rusije in poglej, v kateri toplotni pas bi to bil. In potem pojdi gor proti severu in ugotavljaj, v katerih toplotnih pasovih se Rusija nahaja. Minutko, dve, potem nadaljuj z ogledom tega posnetka. Do takrat pa pavza. No, tako upam, da je tole šlo, da ni bilo pretežko. No, in sedaj ste, ko ste ugotovili, v katerih toplotnih pasovih se nahaja, se vam je v glavi že ustvarja neka podoba, kakšne so temperature v vzhodni Evropi oziroma Severni Aziji. No, sedaj pa bomo to zadevo nadgradili. Tole so bili toplotni pasovi, mi pa vemo, da so toplotni pasovi kot neke vrste predali v omari in da vsak predal nosi naslov enega toplotnega pasu in da vsak predal sodijo točno določene vrste oziroma tipi podnebij. In vse to je enako v Evropi, je enako tudi v Aziji po toplotnih pasovih. No, in kar postavimo si naslednje ključno delovno vprašanje, torej, kakšne vrste podnebij ima vzhodna Evropa oziroma severna Azija? Kako se bomo lotili tega? Začnimo odpirati po vrsti predale. Če smo ugotovili, pa pojdimo tokrat od severa dol proti jugu. Če smo ugotovili, da se severno od 70 stopinj od ekvatorja začenja polarni toplotni pas, v polarnem toplotnem pasu se nahaja eno samo podnebje, ena sama vrsta oziroma tip podnebja. Katero? Zelo težko si je zapomniti. V polarnem toplotnem pasu je polarno podnebje. No, potem imamo od 70 do 66 stopinj pa pol, ne pozabi, to je tale črtkana črtica, severni tečajnik, meja pojavljanja pojava polarnega dne in polarne noči. Ta črta nam predstavlja mejo med zmerno toplim in subpolarnim toplotnim pasom. Torej od 66 pa pol do 70 se nahaja subpolarni toplotni pas. Tudi v tem predalu se nahaja eno samo podnebje, ki nosi ime tundrsko podnebje. Tako,
Torej vidimo, da ima polarno, tundrsko, zdaj pa gremo v naslednji toplotni pas. Ta toplotni pas oziroma ta predal pa je malo večji. Kateri dve podnebi že poznamo v tem toplotnem pasu? Ob obalah, ob morju, ob oceanu bo kakšno podnebje? Oceansko. Kaj pa v notranjosti? Bo pa v notranjosti celine, je pa celinsko podnebje. A smo do sedaj povedali karkoli novega? Nič novega. A se bo to treba kaj posebej učiti? Zaenkrat nič kaj posebej, kajti vse to smo se enkrat že naučili. Če smo se takrat dobro naučili, potem več ni težav. Če se takrat nismo dobro naučili, se bo pa zdaj treba naučiti. Ampak to so ene take stvari, ki jih pri geografiji neprestano srečujemo in tudi jaz neprestano to poudarjam, tako da slej ko prej jaz upam, da vas bo srečala pamet in boste verjeli, da se ene stvari pri geografiji pač enostavno treba naučiti oziroma razumeti, pa ti to potem pomaga vsa leta pri geografiji, da se potem enkrat naučiš in se potem več tega ni treba naučiš, ker enostavno znaš. Tako, no, ali kje je naslednja meja toplotnega pasu? Zmerno toplega toplotnega pasu. Kje je meja med zmerno toplim in subtropskim? Pri 40 stopinjah severno od ekvatorja. Ali je kakšen del vzhodne Evrope in pa severne Azije leži južneje od 40 stopinj severno od ekvatorja? Če pozorno pogledate, noben. To pomeni, da kakšnega sredozemskega podnebja, ki smo ga do sedaj spoznali v subtropskem toplotnem pasu, torej v vzhodni Evropi in pa v severni Aziji, ni. Načeloma bi si mislili, da smo torej do sedaj pogledali in spoznali že vsa podnebja. Pa bomo tokrat spoznali še nekaj novega. In sicer, tule imamo moder kvadratek. Moder kvadratek nas bo peljal v učbeniku na stran 100. Na strani 100 zgoraj imamo 4 klimograme za 4 različne kraje. In jaz vam izdam, da se ti kraji, torej enega že poznate, to je Moskva, je glavno mesto Rusije, no, ostali trije se pa nahajajo vedno bolj, ko gremo v notranjost Rusije, vedno bolj, ko gremo v notranjost Sibirije. In preden jih gremo gledat, pomislimo na to, kako že deluje podnebni dejavnik oddaljenost od morja. Na kateri dve stvari bližina morja vpliva? Po eni strani smo rekli, ob morju je večje kaj? Izhlapevanje. Zaradi tega je ob morju tudi več padavin. In bolj kot gremo v notranjost ene celine, manj je padavin. Zaradi tega, ker oblaki, ki nastajajo nad morjem, ko jih veter žene proti notranjosti celine, iz njih dežuje, ampak bolj ko gremo v notranjost celine, manj dežja v teh oblakih še ostaja, zaradi tega je manj padavin, bolj ko gremo v notranjost celine. Torej, na teh klimogramih bomo pogledali, ali to res drži, ali količina padavin res pada, bolj ko gremo v notranjost celine, zato da preverite, ali vam jaz neke neumnosti govorim ali vam govorim resnico. Treba je dati dokaze. No, in pa druga stvar, rekli smo, morje je pozimi kot en radiator, poleti pa kot ena klima naprava oziroma hladilnik, kar pomeni, da ob morju so zime toplejše, poletja so pa za nekaj stopinj hladnejša. Kajti kopno se segreva in ohlaja hitro in močno, medtem ko se morje segreva in ohlaja počasi. To pomeni, bolj kot bomo šli v notranjost neke celine,
Večje bodo postajale razlike med zimo in pa poletjem, kajti bolj kot bomo v notranjosti, bolj se bo po zimi shladilo in bolj kot bomo v notranjosti, bolj se bo poleti segrelo. To se učimo že od 6. razreda naprej. No, in na primeru Rusije oziroma Sibirije bomo videli, kako zelo to res drži. Do kakšnih velikih razlik prihaja v nekih krajih, ki ležijo globoko, res globoko v notranjosti celine, do kako hudih razlik med zimo in poletjem lahko pride. Pa kar pojdimo pogledat prvi klimogram Moskve. Najprej poglejmo, koliko je v celem letu v povprečju padavin. No, katera številka nam to že pove? Pomisli, to je tista modra številka na sredini klimograma. Poglej, koliko je v Moskvi padavin in potem poglej vsak naslednji klimogram, ali ima več ali manj padavin. No, pri UFI sicer vidimo, da je malenkost več padavin, ampak potem pri Narjan-Maru in pri Jakutsku je pa očitno, da je vsako leto v povprečju manj padavin, bolj kot gremo proti notranjosti celine. Torej, dobili smo nedvomen dokaz, da bolj kot gremo v notranjost celine, res bolj količina padavin pada. No, zdaj pa pojdimo preveriti še, ali drži, da so zaradi bližine morja manjše razlike med poletjem in pa zimo, kot pa če smo nekje v notranjosti celine. Pojdimo gledat Moskvo. No, poglejte, koliko so temperature januarja ali pa decembra, ko sta najhladnejša meseca, in koliko so povprečne temperature junija, julija, ko so povprečne temperature najvišje. No, ob kateri strani klimograma že gledamo podatke za temperature? Ob levi ali ob desni strani? To ni treba nič razmišljati, na vrhu gor, ko ti piše Moskva, pogledaš, da ti levo od Moskve piše stopinje Celzija. Torej, gledamo ob levi strani. Kaj pa gledamo ob desni strani? Z desne strani pa odčitavamo za vsak mesec povprečno višino padavin. Torej, ugotovimo, povprečna decembrska ali pa januarska, torej skratka zimska temperatura v Moskvi je -10 stopinj Celzija. Kaj že to pomeni? A da je od jutra do večera v Moskvi januarja pa decembra -10? Ne, to pomeni, da je čez dan morda -5, ponoči pa -15 ali pa -20. Skorda ne vsak dan. Seveda so razlike, ampak tu govorimo o povprečni temperaturi. Torej po zimi bomo pričakovali, da nas bo v Moskvi, koliko je pa povprečna zimska temperatura v Kranju? 0 stopinj Celzija. Pa pomislite, kako nas zebe v Kranju. No, sedaj pa odštejte še 10 stopinj v povprečju. Koliko bolj bi vas torej zeblo v Moskvi, če bi bili po zimi v Moskvi? No, kaj pa poleti? Poletna temperatura smo čitali, da je recimo nekje 18 stopinj. Seveda je to povprečje, to pomeni, da lahko tudi v Moskvi na nek zelo vroč dan je temperatura 30 stopinj, po drugi strani je pa lahko tudi 15 stopinj. Skratka, poletja v Moskvi so nekje v povprečju, kakšni 2 stopinji, hladnejša, kot pa, torej ne glih hladna, torej manj vroča, kot pa v Kranju. Ne pozabiti, povprečna julijska temperatura Kranja je 20 stopinj. To pomeni, da vidite, da razlika med poletjem Moskve in pa Kranja ni tako zelo velika. No, kaj pa naslednji klimogram? UFA. Kakšne so pri UFI zimske temperature in kakšne so letne temperature? No, zimske temperature, koliko bi rekli? V povprečju -13, poleti najtoplejši mesec 20 stopinj. Torej, poglejte, v UFI je poletne približno tako vroče kot v Kranju, zime
pa še bolj hladne, še bolj mrzle, še za 3 stopinje bolj mrzle, kot pa v Moskvi. In UFO leži bolj v notranjosti celine. Torej vidite, razlika med poletjem in pa med zimo se povečuje. No, pri naslednjem kilogramu, pri Narjan-Maru, vidimo, da so zimske temperature še nižje, je pa res, da so tudi poletne temperature nekoliko nižje. Ampak zdaj pa poglejmo zadnji kilogram. A ste kaj začudeni? A se vam zdi, da je s tem kilogramom kaj narobe? Nič ni narobe, ampak res so podatki oziroma številke enostavno nore. Ja, do ali več kot -60 stopinj je lahko pozimi v Jakutsku in poletna temperatura, vidite, da je 20 stopinj, torej da so poletja v Jakutsku tako zelo vroča, kot pa so v Kranju. Glejte, kilogram Jakutska nam prikazuje novo vrsto oziroma novi tip podnebja, ki sodi v zmerno topli toplotni pas. Mi smo spoznali do zdaj v zmerno toplem toplotnem pasu oceansko in celinsko podnebje, no sedaj pa bomo spoznali še tako imenovano hecno ime, ima neverjetno, glede na, če pomislimo na temperature, zmerno hladno podnebje. Torej to, kar vidimo pri Jakutsku, to je zmerno hladno podnebje. Sprašujemo se, kako je delala tistemu človeku domišljija, ko je rekel, da je -60 ali pa -62 stopinj zmerno hladno. Kaj bi potem takem za njega bilo šele res mrzlo podnebje? No, takšno je pa polarno podnebje, kjer grejo lahko temperature tudi do -80, -90 stopinj Celzija. Mi rečemo, da je zmerno hladno podnebje zaradi tega, ker se strinjamo, po zimi je noro mrzlo, ampak poleti po drugi strani pa tudi, ja, noro vroče. Če samo pomislimo, kako zelo pasje vroči so lahko določeni poletni dnevi, ko imamo tisti vročinski val po en teden, 14 dni, sama sopara. Glejte, torej, s tem, ko smo pogledali kilograme, mislim, da smo potrdili tudi to, o čemer smo se zdaj ves čas pogovarjali, učili, da bolj, ko gremo proti notranjosti celine, večje postajajo razlike med zimo in poletjem. In to se najlepše vidi na primeru Jakutska in tovrstnemu podnebju rečemo zmerno hladno podnebje. In to je pravzaprav najbolj skrajno celinsko podnebje na Zemlji, pravzaprav tudi najbolj skrajno podnebje sploh. Skrajno v tem, da mislimo na najbolj skrajne, največje temperaturne razlike med zimo in pa med poletjem. Pomislite, da bi mi živeli tam. In da ne boste mislili, tudi v Jakutsku ljudje živijo. Ampak ti ljudje se morajo v enem letu, v 365 dneh, v enem trenutku, ko je zima, oni morajo biti navajeni preživeti pri -50 stopinjah Celzija. Po drugi strani, ko je poletje, morajo biti navajeni prenašati tudi 30 stopinj in več. In to se zelo hitro menja. Samo poglejte recimo tam, v katerem mesecu se vam zdi, da temperatura najhitreje narašča. Tam nekje med aprilom, aprila je še -20 na začetku aprila in potem gre tja do ničle, maja pa skoči iz ničle skoraj do 20 stopinj Celzija. To pomeni, v 2 mesecih se temperature za 40 stopinj dvignejo v povprečju. In ja, to je neka določena res
sposobnost, ki so jo mogli ljudje razviti, zaradi tega, da te temperaturne, da kolikor toliko uspešno prenašajo te temperaturne razlike. Najlažje je, če so temperature ves čas zmerne ali pa da se počasi spreminjajo, ker potem se naše telo počasi prilagaja na spremenjene temperature. Tu pa vidite, da ne samo, da so ogromne razlike med zimo in med poletjem, tudi zelo hitro pride do teh razlik. Včasih, torej podatki iz meteoroloških postaj kažejo, da so včasih v Jakutsku oziroma na tistem območju, kjer je zmerno hladno podnebje, da so včasih lahko po zimi temperature v Jakutsku, torej sredi celine, celo nižje kot pa na severnem tečaju. Tako zelo se lahko ohladi, kar je res neverjetno. Vendar resnično. Tako, torej zmerno hladno podnebje, najbolj skrajno podnebje na Zemlji. Za zaključek današnje ure nam je ostalo samo še eno delovno ključno vprašanje. In sicer deloma bo šlo za ponovitev, bomo pa tudi neko malenkost novega spoznali. In sicer, ko smo pokrajino razgradili na elemente, ki sestavljajo pokrajino, pa ponovimo, kateri elementi že sestavljajo vsako pokrajino. Da vas slišim, no, če ne veš jih vseh naštet, pa pobrskaj po zvezku na začetek 6. razreda, da boš ponovil vse elemente, ki sestavljajo pokrajino. In rekli smo, ti elementi so učinkujejo drug na drugega. In ravno to je bistvo geografije, da celostno gleda pokrajino in da gleda vse elemente v tej pokrajini in da razume, da če spremenimo en element, da se bo spremenil tudi drug element. Oziroma, da tudi če človek ne spremeni enega elementa, da kako se pojmenujejo tisti krivci, da se pokrajina samo od sebe spreminja. To so razlogi, krivci za spremembe so dejavniki. Torej, tisti dejavniki, ki spreminjajo pokrajino, so pokrajinski dejavniki. Torej, zaradi pokrajinskih dejavnikov se tudi spreminjajo elementi v pokrajini. No, in podnebje je vedno en zelo, zelo pomemben element vsake pokrajine. Vpliva skoraj ne na vse ostale elemente v pokrajini. Zelo pomembno vpliva na vse ostale elemente v pokrajini. No, in najbolj neposreden vpliv ima podnebje na kateri element pokrajine. Kateri element pokrajine je najbolj odvisen od toplote in pa padavin. To je rastlinstvo. No, podnebje pa rastlinstvo pa vplivata tudi na prst. To troje je zelo, zelo med sabo povezano. No, in to bo tudi naše zadnje današnje delovno vprašanje. Prav tako je vroče vprašanje, ker pravzaprav gre za ponovitev v glavnem vsega tistega, kar že vemo in poznamo. Kakšne vrste naravno rastlinstvo in pa prst sta značilna za vzhodno Evropo? No, ko si prepišete vprašanje, začnite razmišljati in sicer spet pojdimo odpirati naše predale. Odprimo, pa spet začnimo na severu gor. Odprimo predal, na katerem piše polarni toplotni pas. V njem se nahaja katero podnebje? Polarno podnebje. In katere vrste naravno rastlinstvo je značilno za polarno podnebje? Katere rastline uspevajo tam, kjer je pod 0 stopinj Celzija? Nobene rastline. To pomeni, naravnega rastlinstva v polarnem podnebju ni. A v takšnem podnebju lahko nastala prst, če ni rastlin? Tudi ne. No, odprimo naslednji predalček. Subpolarni toplotni pas. V njem se nahaja tundrsko podnebje in zanj značilno katero rastlinstvo. Zelo težko se je to zapomniti. Tundra. Torej, ponovimo, kaj je že tundra. Podobno smo rekli kot gorsko rastlinstvo, mahovi, lišaji,
neke rožice, nizko grmičevje. No, potem pa pojdimo pogledat, potem pa odprimo zdaj naslednji predal, zmerno topli toplotni pas. Tam, kjer je oceansko podnebje, je značilno katero rastlinstvo? Ne oceansko rastlinstvo, pač pa veliko padavin je, prijetne temperature, večje kot je živo bitje, več padavin potrebuje in več toplote, torej to je idealno podnebje za uspevanje listnatega gozda. No, potem ko gremo v notranjost celine, imamo najprej celinsko podnebje. Rekli smo, da količina padavin pada in da se že tako zelo zmanjša, da ne rastejo več drevesa, pač pa raste travniško rastlinstvo, ki mu rečemo stepa. No, višje gor na severu Evrope pa Azije pa smo rekli, padavin je dovolj, da uspevajo gozdovi, vendar so tudi temperature nižje. Zaradi tega tam ne uspeva, listnati gozd, pač pa iglasti gozd. No, in vsem nič novega. Bomo pa spoznali sedaj eno novo besedo, in sicer to je tajga. Tem obsežnim iglastim gozdovom Rusi rečejo tajga. Torej, ko rečemo tajga, pomislimo na obsežne iglaste gozdove v Rusiji. In moder kvadratek nas pelje v učbeniku na stran 101, kjer vidimo fotografijo tele tajge. No, še o prsti. Tam, kjer je celinsko podnebje, tam, kjer je stepa, smo rekli, je to travniško rastlinstvo, 10 tisoče let, ko človeka še ni bilo tam, vsako leto se gnilo in nastala je najbolj rodovitna prst na svetu, zelo temna je, na črno barvo spominja in Rusi so temu rekli črno, černo, černozjom. Černozjom smo srečali že v Panonski nižini, kjer smo se spoznali s stepo. No, in seveda tam, kjer je stepa v vzhodni Evropi oziroma Rusi, tam je tudi černozjom, tam vidimo, da so torej, kar se tiče prsti, vrhunski pogoji za ukvarjati se s kmetijstvom. Tako, še poglejmo skico na strani 101. Prikazuje nam zdaj en tak prerez rastlinstva od severa dol proti jugu in vidimo, kako si lepo vidimo, da najprej ob Barentsovem morju ni nobenega rastlinstva, kajti tam je polarno podnebje. Potem vidimo, da tam, kjer je tundrsko podnebje, je tundrsko rastlinstvo, tunda se spremeni v tajgo, tam, kjer je celinsko podnebje, potem malo južneje dol, ko je malo topleje, imamo nekaj listnatega gozda in potem, preko tako imenovane gozdne stepe, ko je tako malo mešano, redek gozd pa visoka trava, temu rečejo gozdna stepa, no, mi s tem ne bomo preveč komplicirali. Skratka, potem vidimo že prava stepa. In pa, ko gremo še bolj v notranjost, tam, kjer je še manj padavin, tam pa govorimo že o polpuščavah in na koncu pa tudi v opuščavah. Puščave nastanejo takrat, kadar je tako malo padavin, da praktično rastlinstvo, običajno rastlinstvo več ne uspeva. Samo na puščavo prilagojeno rastlinstvo uspeva v puščavskem in polpuščavskem podnebju. Tako, s tem smo šli skozi današnjo uro, upam, da je hitro minila. V glavnem smo ponavljali, pa tudi nekaj novega spoznali, verjamem, da tudi nekaj zabavnega. Opravite domačo nalogo, sporočite mi, kako zelo uspešni ste bili, pa se vidimo naslednjo uro. Srečno!